Dobrodošli v novicah. Državni zbor bo redno junijsko sejo danes začel s poslanskimi vprašanji predsedniku vlade Robertu Golobu in ministrom. Iva Dimic iz NSi je napovedala, da bo Golobu zastavila vprašanje, kako se namerava učinkovito spopasti z nasiljem v šolah. Njen strankarski kolega Janez Žakelj pa bo predsednika vlade spraševal o nedostopnosti storitev javne uprave zaradi stavkovnega vala v javnem sektorju. Zanima ga, na kakšen način in kdaj se bo predsednik vlade lotil reševanja omenjenih težav. Vodja poslanske skupine SDS Jelka Godec bo predsedniku vlade zastavila vprašanje v zvezi z ureditvijo enotnega plačnega sistema v javnem sektorju v Sloveniji. Damjan Zrimu iz SD pa bo Golob odgovarjal na vprašanje v zvezi z nadaljevanjem obnove po vremenskih ujmah. Zanima ga, kdaj bodo ljudje, ki so izgubili svoje domove, ponovno spali pod svojo streho, ter kaj bo vlada storila, da se izboljša komunikacija in usklajevanje s prizadetimi prebivalci in občinami ter pospeši realizacija zagotavljanja nadomestnih domov. Agencija za varnost prometa in policija danes začenjata prvo nacionalno preventivno akcijo droge. Policija bo v okviru akcije izvajala poostren nadzor nad alkoholiziranimi vozniki in vozniki pod vplivom prepovedanih drog. Akcija bo trajala vse do konca junija. V lanskem letu so povzročitelji pod vplivom prepovedanih drog ali drugih psihoaktivnih snovi povzročili 92 prometnih nesreč, od tega 44 prometnih nesreč s telesno poškodbo udeleženca. Sodeč po najnovejši raziskavi je 61% slovenskih voznikov, ki so v zadnjih 12 mesecih zaužili drogo, potem tudi sedlo za volan, kažejo izsledki posebne raziskave uporaba drog, alkohola in drugih psihoaktivnih snovi v povezavi z vožnjo motornega vozila, ki jo je AVP izvedla v okviru akcije in jo bodo podrobno predstavili v torek. Evropske volitve so bruseljski eliti jasno pokazale, da imajo avtohtoni evropejci dovolj politike odprtih vrat in da je čas za odločne spremembe na tem področju. Vse glasnejši so glasovi utišanih in demoniziranih, ki se ne strinjajo z mantro, da so migracije nepovraten proces. Avstrijska zmagovalna politična opcija Svobodnjaki je že predlagala, da bi prvič v zgodovini imenovali evropskega komisarja za migracijo. Za opozicijo že imajo kandidatko, ki naj bi se ukvarjala z deportacijo milijonov ilegalcev po Evropi. Nemška policija je že drugič v dveh dneh streli pokosila nasilneža. Po sobotnem incidentu, ko je Afganistanec z ostrim objektom zabadal nogometne navdušence, je prišlo še do incidenta v Hamburgu, kjer je norec grozil sekiro in molotovko. Do posredovanja je prišlo le nekaj ur pred predvideno nogometno tekmo med Poljsko in Nizozemsko. Nasilnež je preživel kljub temu, da je bil večkrat ustreljen. Po navedbah policije so ga krogle zadele v noge. Nemška policija je drastično poostrila nadzor zaradi strahu pred ekstremističnim nasiljem in tovrstnimi napadi. Pogrebne slovesnosti po smrti malavijskega podpredsednika je v nedeljo zaznamovala nova tragedija, potem ko je eno izmed vozil konvoja trčilo v zbrano množico in ubilo 4 ter ranilo še 12 ljudi. Avtomobil je bil del kolone policijskih, vojaških in civilnih vozil, ki je potovala proti rojstni vasi pokojnika okoli 180 km od prestolnice. Pred današnjim državnim praznikom, ki so ga oblasti razglasile po smrti priljubljenega politika, je pogrebni sprevod ob cesti spremljalo na tisoče ljudi. Na osrednji pogrebni slovesnosti na nacionalnem stadionu se je predtem zbralo več 10 tisoč Malavijcev. Sledi še vreme. Nad srednjo Evropo in sredozemljem je območje visokega zračnega tlaka. Z jugozahodnim vetrom v višinah k nam doteka dokaj topel zrak. Danes in jutri bo pretežno jasno. Danes bo precej jasno, čez dan bo nastalo nekaj kopaste oblačnosti. Najvišje dnevne temperature bodo od 25 do 30 stopinj. Jutri bo pretežno jasno, pihal bo jugozahodni veter, najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16, najvišje dnevne pa od 28 do 32 stopinj. Nad srednjo Evropo in sredozemljem je območje visokega zračnega tlaka, z jugozahodnim vetrom pa v višinah k nam doteka dokaj topel zrak. V sredo in četrtek bo pretežno jasno in še nekoliko bolj vroče, pihal bo jugozahodni veter.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.